ekskluzivno. Najbolj priljubljen komik Matjaž Javšnik na postaji Center. Matjaž, posebni tovor in celski kamnolom. Ja, prosim. Halo, Rajc, nuklearke tu, kje ste? Kdo kliče? Rajko. Ja, sem dobil kamnolom. Ne, vi ste dobili vodjo del gradbenih. Aha, vedete, kaj me zanima, zdaj kam moram jaz to pelet? Kaj? Ja, sode imam za vas. Kakve sode? Ja, sode, z Krškega. Jaz sem zdaj tu na križišči. Ti na križišči? Počakaj, da ga pogledam, samo to je table. Aha, tule sem, piše Ankaran 11, Škofije 4, pa Trst 7. Kam moram zdaj? Proti Ankaranju za Škofije? Pa kam to hudat, kjer kamolo? Ja to, ti moram pripeljet. Pa kaj hude, kak je sodi, kaj se ne sodi? Sode, radioaktivne. Naš pa vaš direktor sta se zmenila. Mi pri vas zakopljamo, vaš direktor pa zato dobi vikend od naše firme. Čak, moram zdaj to malo si zapisati, da jaz to malo razvozlam vam, veš, da ne bi vi kaj zabredli, ki. Ja, dajte mi povedati, kam zdaj, med se zdi, da sem se zgubil, no. Ja. Zdaj si ti, kjer ena je cesta, ti vodi za... Ena gre za Ankaran, druga proti Škofijam. Ankaran? In Škofije. Škofije? A? Škofije, tako vam. Čo moment? On mi, če hodi za cel, ena cesta, ki vodi za Ankaran, to tako ne pa ne pride za Škofije, ne? Na križišči, ja, on mora igrati, samo. Vse, ja. On mora pri pumpi, zanim desno, pa desno desno. Ja. Kaj se na Ankaran? Halo? Ja. Tam je pumpa ena, hele. Ja, pumpa je, petrol. Tvoj pa tako desno. Po pumpi greš malo dolj, pa desno. Pa desno, aha. Na Ljubljano, ne? Aha, koliko pa je pol do vas? Od Ljubljana je do nas 70 km. O, posem pa fan za ebo. Ja. Pozno pa čez narobe pelo. Veš da? Ja, imate vi še kako izpostavo dol, da bi jaz kar tam to do vunta vrgo. Ja, moram pa to še danes pripeljet, ker vaš direktor rekel, da danes, da bote jutri minirali, pa da to spod noter pokne, pa da se bo zasipalo, pa da se ne bo več videlo, ne? Zdaj če čemo, da bo toti posl z vikendom pa to. Ja. Pa ni pa vas treba nič bac, to spoh ni nič narobe. So radioaktivni, samo niso fejst. Ker jaz to, jaz jih recimo kuram, mojim doma jih med futer premešam, ne? Aha. Super so, 15,60 imajo. Noro, pa tamle, ko škropivo delam za fižolo, pa paradajs, ne, sem zamenšal noter. Da ne mi to preveč po telefonu, da se... Ja. Pa še bom vam dal malo bek na točo, da imeli za škropivo. Jaz imam fižolove rajce, 4 metre luft, ravne, ko strela, pa paradajs pa ko lubenice, 6 kilva je eden, vete. Dva vtrga imam cel ten paradajsovo solato. Fajn bolje, to daj, pa če pridaš ti v bližini, tu celja, ele... Pa, te kličem. Pa mene pokliš, da ti ja to organiziram, ker ti boš pošel... A imaš ti slučajno, a mi daš ti, ko si tako prijazna, a mi daš kar tvoj domač naslov, pa ti bom kar tam un skipo, na vrt. Sve bom ja to tam odpelo, bolj naprej. A bo sam, dobro. Imam pa še malo apnice, če nucaš. Ker ja ti moram organizirati tam, da ti bojo odklenili, ker tam je rampa, veš. A ja, to pa morajo, vse direktor je rekel, da bo zakljeno, ja, zato gre malo na šverc delamo. Ja. Bom pa direktorji tudi povedal, naj si tvoje ime, si mi to zapisal, pa bom povedal, kdo je bil tak prijazen, da še ti kakaj štekl brikend, da odbeg dobo, kakaj teden, na hvari, veš? Aj, no je, to je daj malo, daj zrikne. Važi, dam gasa, pa če pade, jebi Italijo. Ne, ajde, važi. Ja, živijo. Čau. Bodite pozorni, pokliče lahko tudi vas, takrat, ko ste najmanj pripravljeni. Matjaž Javšnik, ekskluzivno na postaji Center.